Ovaj živio. Gledali sam dobu spetljeno položenca. Po mojem bo koki pojedu, ne. Ministrstvo za finance. 400 evrov kazni. Opomin pred izvršbo. Dolžen sem policijski postaji Ljubljana. Ljubljana. Zato, ker sem 21. septembra preprečil varnostniku Bošnjakoviču, da me ubije in zdaj 400 evrov. Če upravna izvršba ne bo uspešna, bo v določenih primerih po obvestilu naslovnega organa izveden sodni postopek za nadomestitev neizterljive plačane globe z nadomestnim zaporom. Zdaj, jaz sem 22. podal kazensko ovadbo zoper Bošnjakoviča, policijska postaja Kranj. In policijska postaja Ljubljana se obnaša, kot je to druga država. Zdaj bom jaz veličkil, ako moram dati zlato medaljo, ko ste tako uspešni. Mene bi radi v zapor spravili, človek me pa hotel ubiti, je pa... Zakaj po 4 mesecih ni šlo to na sodišče? Kazenska ovadba. Poskus oboja predsednika. Enakopravnih dežel. Kaj če vam daj? Ne vam ploskam. Lej, zlato medaljo policijski upravi Ljubljana, komandirjo policijske postaje Ljubljana. V redu? Pritev meni skrat. Do ponedeljka imaš čas. Ajde, živijo. Čak, vam še pokažem, da na ote misli, da nakladam. Kok je još pojedo tole položnico, ej? Kok je pet jes položnico? Kok je? Kok je? Ne, pogrizio. Lej. Ej. Pet sem, no. Zakaj pa tu? Kok jo bo popapil, ajde, živjo. Dej. Papaj. Lej, jo bo pojedo. Zakaj pa tu? Dej. Zdaj